Për nas do manak me ti mamo tri prasice. Iza shumë ko iho imo iza pečenice. Usi ne strpno čakamo da bomo iza klali. Nekaj bomo obdržali, ostalo pa prodali. Dor še nikdar slišal nikog se prašiča kolje. Bom na kratko mu pisal, da bo boljše volje. Najprej se ga v glavo streli in mu vrat prereže. Potem na klin se ga obesi in na kose zreže. Pol prašiča kar takoj pospravimo v skrino. Drugo polovico vržemo v flajš mašino. Nje takšne in drugačne salame naredimo. Kratče stegna rebr za usušilo prekadimo. Mi posebej shranimo v posodi poleg leva. Prav tako porabimo tudi svinska čreva. Je praznik, ko jih čistimo in pravimo sivice. Kasnej s krvjo jih filamo produkco krvavice. Na koncu nam ostane le še drobovina. Tudi ta je za pojest, pa še zlo je fina. Pluča, jetra in ledvice se na olju speče. Pr nas doma vse se mim grede v usta zmeče. Nam se pa prašiči čisto nič ne smilijo. Kljub temu, da kuhodiči zmer med klanjem cviljo. Enkrat crkat mora vsak, nikdar ni izjeme. Saj zato gojimo jih, tukaj ni dileme. Nekaj moremo pa čez, da ne bomo lačni. Krompir, korenje, riž, fižol niso nam privlačni. Prav jo, kdor mesa ne jemo, zakr ni prebava. Najboljši pa možgani so in sploh sa svinska glava. Za predjec izkuhamo iz svinskih parklov juho. Diši tako, da nas se zvabi prav vsako muho. Ker ne pojemo vsega zmeraj, v loncu nekaj ostane. Za desert se ohladi, z tega žolca nastane. Še marsikaj bi lahko povedal, pa bom rajši tiho. Da ne bo še kdo kuzlal ali jo stran po pihu. Na žalost pa vse je res, pa tudi če ne priznate. Premislite še enkrat, preden zrezek ostane.